počitnice. Kako se uživljate v vlogo očeta Pujse Pepe? To so dolgoletne priprave. Ne? To človek mora pravzaprav cel življenje delati na tej vlogi. In jaz delam že cel življenje na tej vlogi. In mi kar leži, pravijo. Pa, pojdimo! Mami Pujsa, v kovčku ni dovolj prostora za vse te stvari. Ma, meni je ta Pujsa Pepa zelo ljuba, res zelo ljuba. Tudi otroci so nori na to, ne? Res blazno me radi, tudi moji otroci so me zelo radi te risanke. Ne vem, ena taka preprostost je v njih, tudi narisane so tako nekako fino, preprosto. Zgodbice so lušne, zelo. Zdaj le se bo malce sprehodil. Zdaj nisem videti kot koristne. Večina teh predvsem glavnih likov je otroških. Se pravi, smo tukaj že omejeni na izbiro v glavnem ženskih, so razmerno svetlih, odprtih, zvonkih glasov. Glede na to, da je seveda število igralcev končno, ne, gre za sorazmerno ozek nabor na slovenskem, to delajo v glavnem ženske. Zelo redko, da bi imel moškega, ki ne bi imel prenizkega glasu, da bi to ustrezal nekak izvirniku. Mečko si predolg, malo skrajši, pejmo celo repliko, razum. Gre še za nek dodaten talent, za nek dodaten dar, ki ga človek mora imeti, da lahko to počne, dobro počne. Gre za nek dar, ki je nekako soroden glasbenemu posluhu. Izkaže se to, glavnom vsi te najboljši sinhronizatorji imajo tudi glasbene ali pa vsaj zelo dober ritmičen posluh. Ne vemo, kakšen je, ne vemo, dobro ti, naš oči mamica. Na oblakih spi, vodi se hladi, iščemo mamočija. Tukaj bo na bazi, da ga zadam, da ni povelem, a veš, no, ne prideš niti na intonacijo. Tukaj nimamo seveda na voljo toliko in toliko terminov, moramo zelo v hitrem času to posnet. Ampak je tako, neka, tako zabavno delo, no? Kot neka igra z Lego kockami, mislim, da zvočna podoba in oblikuješ in sestavljaš in v bistvu ja, za par ur pozabiš na vse.